sledili boste dve panelne diskusiji. Tale zdajle in tista ob sedmih, ki bo namenjena ekonomskemu redukcionizmu. Tale zdajle pa bolj filozofska, namenjena bolj recimo temu spoznavni teoriji materializma, bolj epistemološkim pristopom in tako naprej. Torej, tukaj sta za enkrat Miha Andrić, filozof in član Inštituta za delavske študije, ter Sašo Furlan, politolog. Čakamo pa še Martina Hergota, profesorja študenta filozofije in Rastka Močnika. Tako da, ne vem, jaz bi mogoče predal besedo Mihi. Okay. Hvala za besedo. Jaz sem se v svojem prispevku namenil spravljati o vlogi teorije označevalca v historičnem materializmu in potem dalje iz te razprave o vlogi teorije označevalca v historičnem materializmu potem o materialistični teoriji subjekta. Zdaj, neko splošno raziskovalno vprašanje, ki sem si ga zastavil v tem prispevku, je, kje in kako danes začeti sodobno materialistično in kritično teorijo ideologije. To je raziskovalno vprašanje. Zdaj, če bom na to vprašanje uspel odgovoriti, ne vem, upam, da se mu bom vsaj dovolj dobro izognil, če že odgovoril, ne bom na njega. Zdaj, zakaj se mi zdi ključno, da sploh začnemo razpravljati o sodobni teoriji ideologije, je, ker se sodobna teorija ideologije trenutno spopada s enimi, recimo, štirimi ključnimi problemi, ki jih mora rešiti, oziroma so pred njo postavljene pred njo štiri ključne vprašanja. In sicer prvo je to, prva naloga, ki jo mora sodobna teorija ideologije izpolniti, je, da dokončno pokaže, da ideologija ne deluje na način potvarjanja, na sekundarni način potvarjanja nekega preobstoječega neutralnega pomena, ampak da ideologija deluje z mehanizmi, ki proizvajajo pomen. Skratka, ideologija ni sekundarna potvorba nečesa prej neutralnega, kot bi to recimo rekla Barth s konceptom mitologije ali pa z nekimi semiotičnimi schemami Helmslev in tak dalje, ampak deluje v momentu, ko se pomen ustvarja in je materialno dostopna, ima materialno eksistenco v materialnosti besedila, pa v materialni eksistenci inštitucij, v katerih biva. In sodobna teorija ideologije mora biti sposobna konceptualizirati to. Drugi moment ideologije, ki jo mora sodobna teorija ideologije biti sposobna konceptualizirati, ali pa druga naloga, ki jo mora opraviti, je, da mora današnja kritična teorija nehati s teološkim projektom motiviranja nekih verjeti z vnašanjem novih vednosti, ampak obratno. Teorija ideologije, kritična teorija, kritika ideologije, mora danes kazati na verovanske pogoje sleherne vednosti. Ne sme torej proizvajati vednosti, ki bi zgolj motivirala neka že vnaprej obstoječa verjetja, ampak obratno mora kazati na sleherne verovanske pogoje sleherne obstoječe vednosti. Naslednja stvar, ki jo mora teorija ideologije biti sposobna konceptualizirati za popast, je depsihologiziran, razcepljen subjekt. Subjekt je razcepljen na notranje življenje, notranje doživljanje nekega zunanjega smisla, na notranjo osebnost in pa na objektivne družbene mehanizme, ki ga obvladujejo. Teorija mora biti sposobna zapopasti to razcepljenost in zdi se recimo, da zaenkrat, nek pogled na prvo žogo, bi rekel, da zaenkrat to uspeva zgolj altazerijanski teoriji. Ker imate teorijo ideologije, ki je ujeta na eni strani med radikalne socialne determinizme. Imate Lukačevo teorijo ideologije, kjer imate razredno zavest, kjer imate empirično zavest, ki je realno obstoječa zavest v danem momentu, in imate razredno zavest, ki je tista zavest, ki jo z določene strukturnega mesta v družbi lahko dobite. Ne, se pravi, čisto socialno-deterministična teorija ideologije, ki izpelje možne tipe zavesti, strukture subjektnosti, neposredno in zgolj iz oblike družbene vezi. Potem imate neke radikalne psihologizacije, individualizme, v katere dosti krat zapade tudi psihoanaliza, ko govori o individualnih travmah in tak dalje. Potem imate Althusserja, ki se poskuša lotiti obeh momentov, ko reči, da ideologija z velikim ijem interpelira individume v subjekte. Imate ideologijo kot materialno eksistenco dane simbolne strukture, dane zgodovinske konjunkture in na drugi strani imate v subjekta interpeliranega individuma, to je pa tisti moment notranjega človeškega življenja, pred družbene oblike, kot bi rekel Rutter, skratka,
en moment, moment posameznika. Skratka, mora da se pravi tretja naloga, pred katero, se, pred katero je teorija ideologije, je, da je sposobna zakopati to dialektiko. In pa zadnja naloga, pred katero je teorija ideologije, je, da mora biti sposobna zakopati dve različni, na prvi pogled, kontradiktorni koncepciji ideologije, na eni strani ideologijo kot napačno zavest, kot napačno vednost o tem, kaj se dogaja, in na drugi strani ideologijo kot, kot specifično strukturirano realnost, kot prakso, ki jo izvajam, ne glede na to, kaj o tej praksi mislim. In imamo, imamo argumente oziroma imamo izpeljave, ki nam govorijo v prid obema dvema koncepcijama ideologije. Ne? Recimo prva možna koncepcija ideologije, ideologije kot napačne vednosti. Recimo, če razmišljate, če se postavite na pozicijo individualnega kapitala, individualnega kapitalista, ki poskuša zajemati presežni profit, vstopa v konkurenčni boj z drugimi kapitalisti. Zaradi tega, ker vstopi v konkurenčni boj z drugimi kapitalisti, oblikuje povprečno profitno mero in na koncu ne, in na koncu se zna zgodi, da ne zajema največje, ne zajema vse presežne vrednosti, ki jo je ustvaril v svojem lastnem proizvodnem procesu. Kar pomeni, da je kapitalist tako dolgo, dokler da se kapitalistični razred konsolidira kot razred tako dolgo, dokler kapitalist ne vedoč, da z vstopom v konkurenčni boj ne zajema največjega možnega profita, vendar le to počne misleč, da to dela. Skratka, ne samo saj ne vedo, kaj delajo, pa to še vedno počnejo, to počnejo ravno zato, ker ne vedo, kaj delajo. Ravno zato, ker ne vedo, da z vstopom v konkurenčno bitko manjšajo to, kar bodo na koncu sami apropriirali, ravno to jih to bitko žene in ravno to konsolidira razred in prakso. Imate ideologijo kot napačno zavest, napačno netočno percepcijo okoliščin okoli sebe. Potem imate ideologijo, ki nima nič veze, ideološko mistifikacijo, ki nima nič veze z tem, kaj si posameznik misli o praksi, ki jo izvaja. Če si pogledamo moment ekvivalentne menjave, skozi Hegelovo hegelijanski topos univerzalnega in partikularnega. Ne? Zdaj vemo, da je univerzalno zgolj lastnost partikularnega. Skratka, vemo, da obstaja ta nemški pa grški zakon in to, da sta oba dva zakona, je zgolj lastnost obeh dveh partikularnih zakonov. Nimamo zakona kot realno obstoječe abstraktne substance, ki bi bil materializiran v grškem in nemškem zakonu. Imamo dva realno obstoječa partikularna zakona, katerih lastnost je, da sta oba dva zakona. Ne? Se pravi, univerzalno je zgolj lastnost partikularnega. Zdaj, ekvivalentna menjava poteka ravno obratno. Ekvivalentna menjava poteka tako, da se zdi, da je menjalna vrednost blaga kot njena univerzalna občost, da je menjalna vrednost blaga kot ta univerzalni del, da se v njej, da se ta vrednost realizira v uporabni vrednosti blaga, ki je partikularna vrednost. Skratka, kot da imamo obstoji realno obstoječa abstraktna občost, ki je realizirana v konkretnih blagih v njihovi uporabni vrednosti. Zdaj vprašanje, zakaj ta menjava lahko poteka na tak način? Zakaj se menjava še vedno odvija na tak način? In odgovor, da so očitno vsi agenti ekvivalentne menjave, hegelovski spekulativni idealisti, da verjamejo v univerzalnost in v to, da je partikularnost zgolj lastnost univerzalnega, ta odgovor je prekratek. Zato ker vemo iz vsakodnevnega opažanja, da ljudje v ekvivalentni menjavi niso hegelijanski spekulativisti, ampak so po preprosti anglosaksonski nominalisti. Točno vejo, da je univerzalno zgolj lastnost partikularnega. Se pravi, zakaj še vedno ravnajo tako, kljub temu, da vedo, da dejanskost ni taka? Zakaj? Zato, ker je praksa že strukturirana na tak način. Ne? Se pravi, to pa je druga fetišistična formula ideologije, saj vem, da zadeva ne deluje na tak način, pa vendar še vedno tako deluje. Skratka, imate ideologijo kot napačno vednost o tem, kaj počnem, in imate ideologijo kot prakso, ki se vedno že odvija na nek način, ne glede na to, kaj vi o tej vednosti mislite. In teorija ideologije, sodobna materialistična kritična teorija, mora biti sposobna za popas dve, na prvi pogled, koncepciji ideologije in mora biti sposobna dialektično preseči to nasprotje. Zdaj, kako se tega lotiti? Kako začeti s projektom sodobne materialistične teorije. Jaz bi najprej to, kot sem obljubil v napovedi, poskušal postaviti v kontekst nekih filozofskih koordinat, pa bi sodobni materialistični postopek poskušal postaviti v kontekst filozofske tradicije. In sicer v kontekst triade, naivni empirizem, Kant pa hegelijanski končni obrat.
Vi imate najprej naivne empiriste. To so ljudje, ki verjamejo, da je realnost vedno zunaj dostopna, obstaja tam ne glede na to, ali oni obstajajo ali ne, in jo lahko preučujejo. Se pravi, naivna empiristična predpostavka, materialnost, bitnost je tam zunaj, zdaj jo mi preučujemo. Pol se vam v zgodovini filozofije, materialistične, zgodi kantovski, kopernikanski preobrat, ne, ko se dokončno zve, da nam materialna bit ni dostopna izven njene korelacije z mišljenjem. Nam ni dostopna izven nekaj že naprej danega ozadenskega verjetja o kakšni realnosti govorimo. In kaj se zgodi s Kantom, ne, ravno zaradi tega transcendentalnega spekulativnega obrata, od vprašanja mišljenja substance se premaknemo do vprašanja mišljenja korelacije. Ne sprašujemo se več, kaj je izvorna substanca, ampak kaj je izvorna korelacija. Ne več, kaj obstaja, ampak na kakšen način obstaja. To je kantovski preobrat. Potem pa se zgodi končna hegelijanska dovršitev tega preobrata, kjer se ta transcendentalni spekulativni moment vpiše v samo zunanjo realnost. Kaj je hegelijanski preobrat? Nič drugega kot to, da se pokaže, da je tisto, kar se je na začetku zdelo kot ovira spoznavnega subjekta pri spoznavanju zunanje realnosti, se na koncu pokaže kot zapreka manko realnosti same. Se pravi, hegelijanski končni obrat bil vpis transcendentalnega spekulativne pozicije v zunanjost, v bitnost samo. Ne gre za to, da spoznavni subjekt nima aparata, ki bi mu omogočal objektivno spoznanje zunanjosti. Ta prepreka, ki se najprej kaže kot prepreka spoznavnega subjekta, je že zareza v realnosti sami. In to je po mojem materialistični moment, s katerim je treba začeti. Skratka, materializem danes ne sme biti to, da naivno in nekritično vzamemo realnost kot obstoječo, ampak da kot ključno predpostavko, kot izhodiščno točko vzamemo zarezo v realnosti, ki jo na to dalje preučujemo. In zdaj vprašanje, kam po Heglu dalje? Ne, sprej, kam po tem hegelijanskem obratu dalje? In tu je moj odgovor seveda čisto altezerijanski. In odgovor je, kaj obstaja po Heglu? Po Heglu obstajata samo še Freud pa Marx. Moj odgovor bi sicer bil malo drugačen, ne bi rekel Freud pa Marx, moj odgovor bi bil obstajata historični materializem kot teorija zgodovine in pa psihoanaliza z lakanističnim preobratom biologicističnega branja Freuda in z lakanistično teorijo označevalne prakse kot teorijo subjekta. Zdaj, zakaj? Zakaj rabimo psihoanalizo v historičnem materializmu in zakaj rabimo teorijo označevalne prakse v historičnem materializmu? Zaradi dveh ključnih stvari. Prva stvar je, če izhajamo iz tega, kako tako psihoanaliza kot historični materializem razumeta, vidimo, da oba dva teoretska projekta prepoznavata ista dva ključna momenta zgodovinskega procesa. Če beremo Engelsa, vidimo, po materialističnem pojmovanju je razlog, ki v zgodovini poslednji stopnji odloča, produkcija in reprodukcija neposrednega življenja. Ta je pa spet dvojna. Po eni strani proizvodnja človeških življenjskih sredstev in zato potrebnega orodja, po drugi strani pa proizvodnja ljudi sami. Se pravi, imamo neko dvojico proizvodne ljudi in proizvodnje stvari. Pol pa beremo Freuda in Freud nam pa pove, človeška kultura obsega na eni strani vso znanje in moč, ki si jo je pridobil človek, da bi zagospodoval nad prirodnimi silami in da bi prišel do dobrin za zadovolitev človeških potreb. Na drugi strani pa tudi vse organizacije, ki so potrebne za uravnavanje medsebojnih razmerij ljudi. Vidimo torej, da oba dva teoretska projekta obravnavata dva momenta zgodovine kot ključna zgodovinska momenta. Produkcijo ljudi in produkcijo stvari. Produkcijo ljudi v smislu odnosa ljudi do predmetnosti, torej produkcijske prakse dela in produkcije ljudi v smislu internalizacije določenih človeških norm, simbolizacije procesov, ki se odvijajo kot nujne predpostavke kakršnekoli človeške prakse, ki je vedno praksa, ki mora človek naprej misliti in planirati. In zdaj, če pogledamo marksizem in psihoanalizo, imamo marksizem, ki konceptualizira predvsem delo produkcijsko prakso na ravni simbolizacije, na ravni produkcije ljudi, ne biološke reprodukcije, ampak v smislu notranje spremembe človeka in simbolizacije procesov, ki jih izvaja, pa marksizem ostaje čisto na ravni pojma in na ravni ideološke predpostavke.
In ravno ta druga ireduktibilna hrbtna plat dela, simbolizacije dela, odnosa človeka do dela, pa je tisto, kar konceptualizira psihoanaliza, ki jo tukaj treba razumeti kot, kot teorijo odnosa subjekta, kot teorijo odnosa vedno že predpostavljenega subjekta do označevalne prakse. Do procesa simbolizacije. In to je torej prvi moment, zakaj v historičnem materializmu rabite tudi psihoanalizo in rabite tudi teorijo označevalca. Zato da lahko konceptualizirate drugo ireduktibilno hrbtno plat dela, ki je simbolizacija procesa, ki ga izvajate. Druga skupna točka, druga skupna točka projekta materializma in psihoanalize, pa je prenos, prehod iz analize substance k analizi forme. Zdaj, kaj se zgodi pri psihoanalizi in historičnem materializmu je to, da oba dva projekta zavrneta neko fetišistično fascinacijo nad skrivnim jedrom, nad skrivnim pomenom nekega pojava, ampak in na drugi strani oba dva začneta analizirati formo, v kateri je ta pojav dan. Oba dva začneta analizirati procese, ki prisilijo določeno vsebino, da se pojavi v točno določeni formi. Če pogledamo Freuda, citiram, prej se mi je zdelo izredno težavno navaditi bralce na razliko med manifestno vsebino san in latentnimi sanskimi vsebinami. Toda zdaj, ko so se vsaj analitiki sprijaznili s tem, da je treba manifestne sanje nadomestiti s pomenom, ki se razkriva pri njihovi interpretaciji, so mnogi zagrešili drugo zmoto, pri kateri prav tako trdno vztrajajo. Bistvo san sedaj iščejo v njihovi latentni vsebini in pri tem popolnoma prezrejo razliko med latentnimi sanskimi mislimi in delom san. Sanje niso v bistvu nič drugega kot posebna oblika mišljenja, ki jo omogoča okoliščine med spanjem. To obliko pa ustvari delo san. Prav to je bistvo san in pojasnjuje njihove posebnosti. Torej, kakšen je Freudov interpretativni postopek? Sestavljanje iz dveh korakov. Prvi korak je, da pojasni, da sanje niso zmeda, ampak da so nekaj pertinentnega, da so pomenski nosilec neke potlačene vsebine. Drugi ključen korak pa je, da se sprašuje po formi san. Zakaj je specifična potlačena vsebina prevzela točno takšno obliko, kot jo je prevzela? Se pravi, teoretska analiza pri Freudu ne želi priti do latentne vsebine san, ampak do procesov zgostitve in premestitve, torej do dela san, torej do logike, ki je prisilila s potlačeno vsebino, da je prevzela določeno formo. In identični interpretativni postopek imate pri Marxu. Marx pravi, določene velikosti vrednosti z delovnim časom je torej skrivnost, ki je skrita pod pojavi v gibanjih relativnih blagovnih vrednosti. Odkritje te skrivnosti odpravi videz, da se velikosti vrednosti delovnih produktov določajo zgolj slučajno. Nikakor pa ne odpravi njihove stvarne oblike. Isto, dva identična koraka. Prvi korak velikost vrednosti ni, ali pa cene, ni random določena sistemom ponudbe in popraševanja, ampak ima svojo logiko. Ključen drugi korak pa je ugotovi, zakaj je edini način, da je delo pridobilo svoj družben značaj, uveljavilo svoj družben, materializiralo, realiziralo svoj družben značaj, samo en način obstaja, da je privzelo blagovno formo. In zdaj vprašanje, Marksovo vprašanje je, zakaj je temu tako. Imate torej prenos iz analize vsebine, substance na analizo forme. Se pravi, kaj je sodobna materialistična teorija analizira, ni skrivno jedro, ki se skriva za nekim pojavom, ampak je forma, nadoločujoča logika, ki je tisto, procesi, ki so tisto skrito jedro, prisilili, da se je pojavilo v določeni pojavni obliki, v določeni formi. Pa naj gre za blagovno formo, kot edini način, da delo veljavi družben značaj pri Marksu, ali pa naj gre za željo kot formo san pri Freudu. Zato torej psihoanaliza s historičnim materializmom. In zdaj, ko pridemo do točke, da želimo neko psihoanalitično ali pa lakanistično teorijo ideoloških političnih bojev, ko pridemo do tega, da želimo psihoanalitično teorijo, recimo temo, brati skupaj s historičnim materializmom, ne moremo žal mimo Laclavove hegemonije in socialistične strategije. Ne, ki je prvi poskus sistematičnega skupnega branja teh dveh teoretskih projektov in poskus lakanistične teorije ideoloških bojev, političnih bojev. Zdaj seveda ta projekt je popolnoma spodletel, politično reakcionaren, neprimeren, ampak
Ne zato, ker bi poskušal materializem in historični brat skupaj z Lacanom, ampak zaradi radikalnega, izhodiščnega, napačnega razumevanja in branja Lacana. In kaj je tisto, kar se je v popularni poststrukturalistični teoriji narobe razumelo pri Lacanu, je način, kako pride do subjektivizacije, do subjektivacije ali pa totalizacije določene družbene prakse, določene označevalne verige, oziroma kako pride do opomenjanja označevalne verige. Za Lacana označevalni gospodar, torej tisti, ki fiksira pomen verige, nikoli ni označevalec, ki bi označeval nek izvorni pomen. Nikoli ni označevalec, ki bi se skliceval, identificiral z nekim toposom kot nahajališčem določenih idej. Nikoli ni označevalec, ki bi se skliceval ali pa označeval točno določeno vsebino. Je vedno nič drugega kot označevalec manjka označnica. In to je tisto, kar Laclau v hegemoniji in socialistični strategiji zgreši. Laclau bere Lacana na način, da bi označevalni gospodar fiksiral pomene tako, da bi se skliceval na nek izvorni pomen, ki ga je našel. Za Lacana to seveda ne drži. Pri Lacanu izvorni označevalec označuje zgolj to, da označevalec manjka. Zgolj formalizira osnovno zarezo, paradoks, praznino. Zdaj imate različne postopke, kak pripeljati to tezo do sklepu, kak priti do te teze. Žižek vam to poskuša narediti skozi različne analize določenih kulturnih elementov ali pa političnih, ideoloških, umetniških diskurzov, ko razlaga, kako se totalizira v določeni pomeni. Kolega Močnik tu razpravlja o tem, ko razpravlja skozi dve tezi, kak prije do interpelacije, z identifikacijo pa subjektivacijo. In identifikacija s subjektivacijo, če berete Močnika, po mojem ni nič drugega kot dvojni vpis označevalca, kar je nič drugega kot tako uveriženje označevalne verige, da se ta opomeni na način, da se ne sklicuje na noben zunani topos, ampak da zgolj označi to, da je osnovni označevalec manjka. Zdaj, način, kak jaz mislim, da še dodaten način, kak lahko pridemo do istega sklepa, je recimo eno zelo formalistično branje Lacana. Namreč, Lacan v svojih zgodnjih seminarjih, mislim, da so to psihoze, ne me vzeti za besedo, ker nisem prepričan, pravi, interpretacija mora biti dvoumna in večpomenska. Tu je zato, da izvotli luknjo. In na tem zdaj jahajo vsi poststrukturalisti. Vsaka interpretacija mora pokazati, da ima vsako besedilo več pomenov, da ne obstaja fiksiran pomen. Takoj, ko pomen fiksiramo, je pa to ideološko. In je pa to ideološko nasilje ali pa redukcionizem. Pa imate celo hegemonijo in socialistično strategijo od Laclau. Pol imate pa poznega Lacana matemov, Lacana, ki se ukvarja s formalizacijo, ko pravi na enem mestu, formalizacija je naš ključen cilj, pol pa formalizacijo definira kot nekaj, kjer večpomenskost več ne pusti nobenih sledi. In pol imate na prvi pogled tu veliko kontradikcijo. Na eni strani interpretacija kot nekaj, kar mora izvotliti luknjo, na eni strani interpretacija kot nekaj, kar mora biti dvoumno in večpomensko, na drugi strani pa nekaj, kar mora pokazati, da večpomenskost nima več nobenih sledi. In o tem imate cele neviđene polemike med Badiojem pa Barbaro Cassin, ki vsak zagovarja, da en pol. Ne vidite pa, da je rešitev tega paradoksa dialektični presežek obeh strani. In sicer, formalizacija, v kateri večpomenskost res ne pusti več nobenih sledi, ni nič drugega kot prav formalizacija luknje, preko katere večpomenskost obstaja. Formalizacija matem parola za Lacana je tisto, kar samo formalizira izhodiščni paradoks. Tisto, kar samo imenuje manjko osnovno zarezo v realnosti govorici, ki obstaja. Recimo primer. Če imate situacijo, kjer realno resničnosti izjave onemogoča njeno izjavljanje na ravni univerzalnega zanikanja. Če imate Gödelov paradoks, kjer se pride do situacije, kjer imate tezo, nikjer ni apsolutne resnice. Zdaj, realno resničnosti te izjave onemogoča njeno izjavljanje na ravni univerzalnega zanikanja. Zdaj, če nikjer ni apsolutne resnice, pol je to apsolutna resnica, če pa ta stavek ne drži, pol pa itak nismo nikamor prišli. Zdaj, kako to reši? Kako Lacan to reši je, da samo formalizira paradok, ki se je pojavil in proizvede parolo, resnica je necela. In to je Lacanovska rešitev paradoksa, da ga formalizira.
da poimenuje osnovno nerazmerje, ki je pogoj za, in, za vsa ostala družbena, družbena razmerja. Isto je s konceptom spolne razlike pri Lacanu. To ni deskriptivno obstoječa razlika, ki bi povzročala vso ljubezensko dramo v razmeri, ampak je poimenovanje za osnovno nerazmerje na, na podlagi česar prije do ostalih razmerij. In to je tisto, kjer Laclau zgreši. To je moment, kjer Laclau zgreši in če odstranite ta moment, dobite lakanistično teorijo, ki je skladna z materializmom. Zdaj pa za zaključek. Kakšno iz takega izhodišča, kakšno teorijo ideologije lahko poskušamo sproducirati? Jaz bi to poskušal pokazati na primeru postmodernističnega teoretskega postopka, ki je kljub temu, da na prvi pogled zgleda, da ima popolnoma vzet ves kritični potencial, je še vedno zelo politično subverziven in teoretsko produktiven. Prvi moment, o katerem razpravlja kolega Močnik v večjih svojih tekstih, je to, da postmodernistični teoretski postopek, poleg tega, da vam pokaže objekt fascinacije, vam pokaže tudi mesto, odkoder lahko vi ta objekt fascinacije opazujete. Torej vam omogoči, da ne sam vidite objekt, ki vam je všeč, ampak da lahko opazujete tudi, odkot je ta objekt bil v določenem zgodovinskem momentu, z določene ideološke perspektive, nekomu všeč. Skratka, pokaže osnovni flop, napako zgodovine, torej pokaže na moment subjektivacije zgodovine. Ne? Zdaj recimo, to je recimo tudi zelo dober izgovor, da nam vam mogoče kdaj ni treba prebrati knjige ali pa gledati filma, pa ga vseeno lahko analizirate. Zato, ker je boljše, da o filmu pa o knjigi zveste sebino od fena. Zato, ker samo ko zvete sebino od fena, lahko gledate tako objekt fascinacije kot mesto, odkoder je objekt zgleda kot fascinanten. Takoj, ko vi dejansko pogledate umetniški objekt, pa ste že na mesto, odkoder opazujete objekt in je samo refleksija bolj problematična. No, to je en moment. Drug moment, ki se vam zdi še bolj subverziven, kjer je treba iti naprej od tega, kar kolega Močnik razpisal, postmodernizem in alternativa razpravlja, je pa to, je pa prelom med modernizmom in postmodernizmom. Glejte, point postmodernizma je to, da vam pokaže, da struktura teče tu, če stvar manjka. Da struktura teče tu, če nimate stvari na sredi, okoli katera je strukturirana. To je klasična koncepcija, freudovska koncepcija fetiša, kjer fetiš zakriva osnovno kastracijo in pol okoli tega teče struktura. Se pravi, stvar manjka, cesarja ni, pa vendar cesarstvo funkcionira. To je modernizem. Kaj pa je preskok v postmodernizem? Postmodernistični teoretski postopek vam pa pokaže cesarja, ampak vam pokaže, da je cesar samo pozitiviran manko, da je cesar samo formalizirana zareza, da cesar obstaja samo idiot in bebec. In dosti bolj subverzivno je od tega, da zgolj prepoveste udejanjanje stvari, da prepoveste prikazovanje stvari, dosti bolj subverzivno od tega, da rečete, da stvar manjka za prekinitev ideološke fetišistične mistifikacije, je to, da pokažete stvar, ampak hkrati poveste, da je ta stvar zgolj neposredna posledica mesta, na katerem ste znašla. Da je sublimno zgrozljivost te stvari zgolj neposredna posledica mesta. Če pogledamo, recimo, dramo Čakajoč Godota. Njena modernističnost je v tem, da je Godot strukturno odsoten, da manjka, da ne bo prišel, da to vsi vemo. Postmodernistični obrat te drame je bil, da Godot obstaja, samo je debil, ki se mu ne da priti in se je slučajno znašel na mesto, kjer ga vsi čakajo. In dosti bolj subverzivno, po mojem mnenju, je to, da lahko pokažete, da stvar obstaja, samo je bizarna. Da zaključim s primerom, če pogledate dialektiko razvoja strahu, če vas je strah pajka, najprej vas je strah deskriptivnih lastnosti pajka. To je prva fetišistična mistifikacija. Kot da je na pajku res nekaj strašnega. Se bojite stvari. Naivni empirizem, kot smo začeli na začetku. Pol naslednja stvar pri pajku je, da vas je strah, ko pajk manjka, ko ga ni. Kje je pajk? Odsotnosti vas je strah. Se pravi, stvari ni, okoli tega pa teče struktura strahu. Kaj pa je razbitje te fetišistične strukture? Ko pogledate pajka, pa vidite, da na njem ni nič strašnega. Da je vse, kar je bilo strašnega na njem, to, da se znašel na mesto strašne stvari. Isto je z dialektiko ljubezenskega srečanja. Najprej vam je všeč, so vam všeč deskriptivne lastnosti posamezne osebe, prvi sublimni element ljubezni nastopi, ko vam je všeč to, da je tudi nasprotna oseba manjka, ker to, da je oseba manjka, pomeni, da je subjekt manjka, pomeni, da je subjekt želje, to pomeni, da se vas je vzljubila nazaj, da je ljubljeni postal ljubeči, to je drug moment. Dovršitev sublimnega ljubezenskega srečanja, po Lacanu je pa kaj, je pa to, da ugotovite, da ta oseba ni nič druge kot samo pozitiviran manko. Skratka, da je isto bizarna kot vse ostale osebe, da edino, kar jo dela posebno, je to, da je v specifični intersubjektivni situaciji z vami, onkraj dobrega in slabega, rečeno z ničem. Če torej, modernistični prikaz Hegelove absolutne monarhije je tak, da na sredi ni cesarja, pa struktura še vedno teče,
je postmodernistični prihaz Hegelove monarhije, da cesar je samo gol, bebec, ki nič ne dela, vse kar naredi je, da mora podpisati in struktura steče. In to je dosti bolj subverzivna teoretična in pa politična strategija, če izhajamo iz osnovne postavke materializma, kot sem jo hotel začrtati v tej postavki, in to je to, da materializem ni v tem, da se sklicujete na obstoječo zunanjo materialnost, ampak v tem, da za prvo predpostavko vzamete zarezo, paradoks, antagonizem v materialni zunanji okoliščini. Hvala. Jaz mislim, da smiselno zdaj je besede za profesor Močniku, pa če bi se lahko na 21 minut omejil. Ja, jaz sem mi računal na krajše, no. Čeprav mislim, da je kolega Andrič že vse motive dal na mizo, ne? In da bi se dal lahko tako že kar razpravljati. A veste, po vaši teoriji je bil mladi Marx postmodernist, ki je rekel, da je monar... Moče malo desne, da se ja. Aha, se, a ja, točno se pravičujem, ja. Po teoriji kolega Andriča je bil prvi postmodernist mladi Marx, kritika Hegelove filozofije državnega prava, kjer pravi monar, ki je privesek svojega reproduktivnega organa. Ne? In opozori na materialnost, ne? Da namreč monar je seveda nič, ne? Ampak podpisuje, se pravi Derrida, Tras, Svet in tako naprej, in drugič reproducira legitimno dinastijo. Ne? To so pa vse materialni momenti, ki so bodi si biološki, ne? Kar je Aufhebung Hegelovska, to je narava, ki je že Aufhebung civilizacije, ki je Aufhebung narave, ne? Se pravi, to je zelo elegantna konstrukcija, če beremo Hegla, ne? Jakobinci niso mislili tako, ne? Tako da je treba ohraniti to notranjo, kot vi pravite, notranjo zelo, notranjo zarezo, ne? In drugič, ki je simbolična, ne? In to točno monarhov podpis, s kateri postane zakon, ki ga je izglasoval parlament, veljaven, je točno SM-a, je unarna poteza. To velja tudi za Hegla. Ja, to bo velja tudi za Hegla, ja. Ne si Hegel, veste, jaz sem ravno kar napisal spremno besedo v Koževu, ki je pripeljal Hegla v 20. stoletje, lahko rečemo, ne? In v katerega senci še danes živimo, ta sprejena beseda je zelo kratka in mogoče bi s tem začel, s Heglom, namreč, ker kolega je govoril o Heglu. Lejte, kolega je rekel, da je materializem v tem, da se prepozna in markira zareza v realnem, se pravi, da se dela se stališča, da realno ni celo. Ne? In za historični materializem je ta necelost realnega, zgodovinske materije, razredni boj, ki obstaja samo v svojih učinkih. Ne? Za psihoanalizo dober je to pač subjekt in znana problematika, ki jo je kolega Bojš predstavil. Vprašanje pa je, kakšen diskurs, in to je vprašanje našega današnjega večera, kakšen je tisti diskurs, ki prakticira materializem, ki torej prakticira stališče, da je realno necelo, da obstaja v realnem ta zareza. In lejte, Althusser, ki ste ga tudi omenili, v nekem določenem trenutku rekel, materializem je, da verjamete v dialektiko narave, v dialektiko prirode. Zdaj bi vam morali leti na sebo konc, ne? Če ste poslušali demenjaka, pa ga verjeti niste. Ne? Dialektika prirode, to je horor od hororja, ne? To je tist lepše rečeno dialektični materializem. Ne? To je Engels, kot tist Marksov Cucek. Ne? Ampak Althusser je potem nadaljeval in je rekel, a veste, kaj pomeni dialektika narave? Dialektika narave pomeni, da je zgodovina naravni fenomen, kar pa spet pomeni, da ni Boga ali pa generičnega človeka, ki bi bila specifično nenaravni pogoj zgodovine,
kot edinega dialektičnega področja. Tako da je treba tudi o tem razmišljati. No, moja poanta je ta, da materializem v različnih teoretskih diskurzih deluje različno in se različno producira oziroma prakticira. Kolega je govoril o formalizaciji. Lacanova formalizacija, jaz nima končnega mnenja o njej. Ne? Sem jo že večkrat sem rekel, da je to blef, pa sem jo potem spet pripričal, da mi, veliko krat sem jo uporabljal, ne? Ampak nimam končnega mnenja. Ne? Ampak zakaj je imeti Lacanovo skrivnostno formalizacijo, če imamo dve, ki sta dokaj zanesljivi in ki se jo naučimo, že v osnovni šoli. In to sta Evklidova in Galilejeva formalizacija, geometrija in fizika. Obe imata formalizacijo in obe markirata tisto točko, kjer se polisemija ali večpomensko reducira. Ampak reducira se v sledi, ne, v zapisu zakona, ne, a je površina, dolžina diagonale je a krat koren iz 2. Ne, ne, to je Platonov primer iz Menona. Ne, a veste, Menon je dialog, kjer se Platon vpraša, ali je mogoče krepost se naučiti. Ne me vprašati, kakšen je odgovor, ker je to filozofska debata, bi lahko samo o tem razpravljali skratka. Ampak Sokrat v tem dialogu demonstrira, kaj pa je tisto, česar se je mogoče naučiti in naučiti se je mogoče ploščine kvadrata in to dokaže na sužnju. A veste, nasužno, na najnižjem človeškem bitju, ki mu pokaže, da ima v sebi idejo dolžine diagonale in ploščine kvadrata. Ne? A veste, mislim, ne, ker ideje so večne in vsi jih imamo nekaj nece in se jih lahko spomnimo. Ne? In ga prepene, a veste, praša ga, kako tukaj narišemo kvadrat na tla v pesek in reče, zdaj mi pa nared kvadrat, ki bo dvakrat večji od tega. In seveda, Bebelo, kot vsi mi, kaj naredi, podaljša osnovnico za 2, za še enkrat pa nariše kvadrat, pa reče, jojo, ne, se je 4-krat večji, nisem 2-krat. Skratka, Sokrat potem s pravilnim izpraševanjem dokaže, da je sužen sposoben razumeti, koliko je dolžina diagonale in da je diagonala osnovnica 2-krat večjega kvadrata od danega kvadrata. Gledajte, v čem je point moderne znanosti. To sem že predaval. Ne? Point moderne znanosti je, da opravi z aristotelizmom kot srednjeveškim materializmom. Pazite, Aristotel je materialist. On reče, kakšna je ta miza, reče, ta miza je gladka. Kakšne so ti glače, so pa kosmate. To je kao aristotelovski materializem. Galilej pa pol reče, ja, in potem potem pač reče, Aristotel ravno zato, pa v človeškem svetu, kjer je človek svoboden, ni mogoče postavljati zakonov, ker zakoni veljajo samo za zvezde, pa nebesna telesa, ki so večna in nespremenljiva, v človeškem svetu se bo vse spreminja. Galilej prebije to, ker najde stelarni ali pa astralni svet na Zemlji. Ne, najde ga to, ker ga najde v tistim, čemer bo Newton rekel fizika togih teles. Ampak, mi tega dualizma še nismo premagali, oziroma se še zmerom bodemo z njim na področju zgodovine in psihe. Ne? Kljub Marxu in Freudu, to se je metonimija, kolega, mislim, fetišistično. Skratka, kljub Marx in Freud se mi še zmerom s tem bodemo in iščemo način, kako bi našli formulo, ki bi zajela vse možne fenomene družbe na način, kot lahko formula za ploščino kvadrata ali za diagonalno kvadrata zajame vse božje kvadrate, ki so bili, ki bodo, ali pa jih nikoli ne bo pa lahko bili. Ne? Ali pa vse padajoče kamne,
ali pa giba telesa, ki se gibljajo po, po klančini in tako naprej. Hegel, kolega je omenil spekulativno sodbo in Hegel je ta problem je ta problem mislil na način filozofske ali spekulativne sodbe. Hegel ni govoril tako, jaz sicer mislim, da je ta zadnji filozof, ne, ko žele nekaj, da je prvi modrec, ne, ampak ni rekel tako Heidegger, vse prej metafizika je pa točno to naredil. A veste, se pravi, osnovni stavki dosedanjega mišljenja so, so indoevropskega tipa subjekte predikat in te, ti stavki, te propozicije so dveh vrst, dveh glavnih vrst. Eno je identitetni iz, izrek. To je A je A, ali zvezda danica je zvezda večernica. To je priljubljen Russellov primer. Hesperus je fosforus. Ne? Ne? Zvezda danica je isto nebesno telo kot zvezda večernica. To je en tip, to je identitetni stavek, kjer kopula deluje kot znak kot enačaj. Potem ste pa drug tip, tega stavka, ki pravi, subjekt je predikat, ne? Vzhod je rdeč, kjer se subjekt podredi pod neki univerzalni predikat kot element množice tega predikata. Ne? To, je, to je pa Frege formaliziral. Pa zdaj ima prav Hegel, ne? Ampak filozofski stavek je pa krati identitetni stavek in predikativni izraz. Je oboje hkrat, ampak tako, da drug drugega spodbijata. In torej je ta način govora materializem, ki ustreza necelosti realnega. Ne? A veste, potem bi Hegel seveda daje primere, ki so dobri, ne? Tipa, Bog je univerzalen, ampak vse bivajoče je, je, je umno, ne? Skratka, jemlje citate iz, iz fenomenologije duha, pa jih daje kot primere filozofskih sod, ne? Kar je, ko bi rekel, kar je duhovito, ne? Ne? Veste, ker itak te teorije, te filozofije, prepoznave subjekta pri predikatu, ni mogoče postaviti drugje kot v Hegelovi filozofiji in je torej res mogoče imati primere samo iz Hegelove filozofije, vendar ta postopek ni tautološki, ravno zato, ker je materialističen. Ne? No in diskurs, in, in tako jaz upeljem problem diskurza, ki ustreza, ki, je, ki prakticira materializem in moja stava je, da sta možna samo dva taka diskurza danes, ne? Če odmislimo tako imenovane eksaktne znanosti, ki so poseben problem, ne, a veste, tle se je velik filozofa, ne, ne, vam dam žokico, ne, po Hegelu filozofija ni več mogoča. Ne, vi lahko govorite velik, ampak nam da se več povedal, ne, ne. Bodte hvaležni antisemiju, da je rešil filozofijo pred hegelianizmom in rekel, vse je možna, ampak kot čista auxiliarna, ancilarna veda, ki rešuje teorijo pred njo samo, ne? Mislim, je možna kot teorija ideologije, ne? Ja, ja, filozofija, točno, intervenira v teorijo, da jo reši pred njeno lastno ideologijo, ne, berte, filozofija in spetala filozofija znanstvenikov, ne? Pričemer je zagotovljeno njeno večno bivanje, to vsaj dokaj bo teorija, kaj ti nobena praksa ni možna brez ideologije uštevši s teoretsko prakso. Teoretska praksa rabi ideologija, če se hoče, če se hoče proizvajati, ne? In zato rabimo filozofijo, da intervenira in da se reši pred naljo lastno senco. Ne? Koliko nam to pomaga, ne vem, ampak načelno je tako. Ne? No, skratka, obražanje diskurza, ki, ki, ki je materialističen. Ne, tukaj jaz začnem svojo, svoj ekspoze, vendar ga bom zdaj zaključil. Ne? Jaz sem hotel to prikazati, na psihoanalizi je prikazal že kolega, jaz sem to hotel prikazati na historičnem materializmu in konkretno na Leninovi polemiki z odzovisti. Moj primer sem si izbral zato, ker je prvič enostaven, in drugič aktualen.
Kaj ti? To je vprašanje, kaj naj dela resnično leva stranka v buržoaznem parlamentu. Ne? Ali sploh kaj spada in Lenin odgovor je, ne, ne spada kaj, ampak ravno zato mora iti. Ja. Mora iti v buržoazni parlament, še hujš, ne? Carska duma je bila horror. Ne? Je lahko sestavljena, da bi morala zmerom imeti reakcijo večino, ampak se zmerom pa nesreče nekako. Ne? No, skratka, v socialdemokratski stranki so bili levi radikali, levičari, ki so rekli, mi ne gremo v dumo, zato ker je to buržoazni parlament, in tam nimamo kaj iskati, mi delamo revolucijo, en izmed ciljev revolucije je razbiti buržoazno državo, to je tudi njen parlament. Lenin je rekel, res je, še hujše. Ne, Duma ni samo buržoazna inštitucija, Duma je inštitucija zemljiške aristokracije plus reakcionarnega dela buržoazije, je veliko hujša, kot vi mislite, ampak vse moramo iti noter, zato ker ni samo politični aparat, ampak je tudi ideološki aparat. Kot politični aparat ga bomo razbili, nimamo z njim nič. Kaj ti naša politična praksa je med množicami? Je drugod. Kot ideološki aparat nam pa lahko rabi za platformo naše agitacije. In lejte, pa pa jaz to hočem formalizirati, jaz tudi hočem formalizirati, ne? Na stara leta vsak hoče formalizirati, ki nima več dosti časa. A veš, se pa hoče formulo dati, ne? In... Samo vaših letih je Lacan še vedno mlad Lacan, mislim, da? Ja, skoraj. Ja. Kaj zdaj to zlobno? Kaj ne mogoče pohvaliti? No, skratka. Lejte. Tukaj ima se dva ideološka diskurza, ne? Ima se ideološki diskurz odzovistov, ki so rekli, da je treba odozvati, odpoklicati delegate iz Dume. In ima se Leninov ideološki politični diskurz. Odzovisti pravijo, Duma je buržoazni politični aparat, zato ne gremo not. Ne, je ta argument. Lenin reče, ampak, ali pa vse eno pa je Duma tudi ideološki aparat in zato bomo šli not, da jo bomo uporabili kot platformo za agitacijo in propagando. Vmes med tema dvema izjavama je polje teorije. Teorija je oklepaj, ki vam omogoči, da pridete iz ene ideološke pozicije na drugo pozicijo in tega oklepaja ne morate izvesti, ne da bi šli skozi konkretno zgodovinsko situacijo, ki je situacija razrednega boja. Zdaj ne bom tega naprej razpredal, ampak bistvo je to, da ta altuzerijanski moment v Leninu, ko pravi, Duma ni sam politični aparat, ampak je tudi ideološki aparat, izhaja tako rekoč analitično iz njegove teorije države in ideologije. Če hočete tako rak narediti, ni treba jo analizirati konkretne situacije, to sledi samih konceptov in je spada k razvoju konceptualnega polja. To je korak številka ena, o katerem je govoril kolega. Tako rak je znotraj teorije in ne zahteva, da se teorija predsedi skozi konkrecijo zgodovine. Drug korak, ki vam bo pa povedal, ali je ta konkretna Duma uporabna kot ideološki aparat za neko konkretno politiko, ki je proletarska politika, ki je bolševiška proletarska politika, zato pa rabite konkretno analizo. In je torej teorija, če je materialistična, vezana na materialne prakse, ki so zunaj teoretske, na dva načina. Prvič, postavi vprašanje, definira vprašanje, in drugič, mora to vprašanje predsediti, koncepte, s katerimi odgovarja na vprašanje, predsediti skozi konkretno situacijo, da bi prišla do odgovora. No in, če tega ne naredi, tega drugega koraka se izgodi kot Bourdieu. Bourdieu naredi korak A, ne pa korak B. In če boste brali Bourdieujeve duhovite in hudobne analize parlamentarizma, boste videli, da je njegov zaključek natančno nasprotno Leninovu. Leninov zaključek je, ko bo šli mi v Dumo, jo bomo radikalno pluralizirali, kaj ti not bo prišla stranka, ki je mislil, da jo treba sesuti. In če boste brali eno odlično knjigo Luciana Kamfore,
Res je začela kamfora klasični filolog italijanski, je ki dela na univerzi v San Marino, to sem zdaj ugotovil, ne? In on je napisal knjigo Demokracija, zgodovina neke ideologije. Ne? In tista knjiga je zelo fina, ker ima polno takih podatkov, ki jih prikriva uradno zgodovinopisje, naprimer, da vsaka revolucija mora kršiti pravno državo, mora razgod parlament, ki je bil pred njo. Ne? Tako je naredil Kromvel, tako so naredili Sovjeti. Ne? Josip Broz ni tega naredil. Ja, leta 45 je poklical tudi, je sicer naredil filter, higijensko operacijo, je poklical tudi poslance zadnjega jugoslovanskega parlamenta, ki se niso kompromitirali s sodelovanjem z okupatorjem. No, skratka, jo se bilo poseben primer, ne? Ampak, morate vsaj filtrirati, kot kaže, ne? Skratka, Kamfora vam pove tole, če znate brati, ne reče tega, ampak to pove, ne? Buržoazni parlament deluje zares samo, če je v njem vsaj ena stranka, katere program je, da ga razgoni. Ne? Če mu so not kaj komunisti, ali Združena levica, ali ne, levi radikali, SR-i, kar kol. Skratka, mora biti not ena stranka, katere program je, da ta parlament razgoni, da sploh začne delovati kot buržoazen parlament. To je fin paradoks, ampak današnji čas ga potrebuje. No, skratka, Bourdieu ni naredil druge koraka, šel v konkretno analizo situacije, v kateri dela svojo analizo, ni pa mogel vjeti zato, ker ni, ne bom rekel, ker ni imel proletarske partije, ampak ni imel razredne politike. A veste, njegova politika je intelektualna internacionala v Evropi. To je bil njegov zadnja pozicija. Ne? Vse je bilo hvalevredno, ampak to ni realna politika znotraj množic. Ne? In skratka, s tem bom končal. Teorija, ki je materialistična, po mojem mora delovati v dveh korakih. V obeh je vezana na konkretne zgodovinske okoliščine in prakse spreminjanja teh okoliščin. In če ne naredi obeh korakov, ostane znotraj intelektualistične kletke. Pasti. Hvala. Hvala tudi vam, ali je tudi Sašo ali Martin Gozdravi, se slučujete? Ne vem, lahko jaz. Ja, hvala za besedo, tudi jaz v bistvu začenjam medias res, v bistvu z enim citatom, ki bo krati disclaimer, in sicer Marx je v predgovoru k prispevku kritiki politične ekonomije zapisal, da si človeštvo zastavlja le naloge, ki jih je pač zmožno rešiti, a ne? In iz tega razloga tudi pač naloga, ki sem si jo jaz zdaj zastavil, v bistvu ne bo servirati neke posledne resnice ali pa podati dokončne sodbe o materializmu, ampak prej poskusati v bistvu kritično zapopasti ali pa kritično zgrabati dva pristopa k vprašanju materializma, pri Marksu in v bistvu ta dva pristopa bom poskušal zapopasti skozi dva pojmovna para, in sicer par abstraktno, konkretno in par forma osebina. Glede tega zadnjega para bo, kot boste videli, v bistvu moja teza zelo podobna kot tista, ki jo je že zagovarjal pač Miha prej. Zdaj, najpogosteje je razumevanje materializma vezano na v bistvu to znano metaforo, nesrečno metaforo baze in nadstavbe, ne? Baza kot sfera produkcije in reprodukcije družbenega življenja je razumljena pač kot tista določujoča ali pa v zadnji instanci, kolikor hočemo, določujoča podstav, v bistvu tisti trden materialni substrat družbe, nad katerim se na to razprostirajo fenomeni družbene nadstavbe, da nimo neke ideološke forme družbe. Ne? Te ideološke forme so tretirane kot epifenomeni, kot nekakšne prikazni, ki izražajo, ampak hkrati zastirajo neko družbeno bazo. Zdaj, metodološki korelat to vrstne zastavitve je v bistvu redukcionizem. Ne? Zdaj, tem ideološkim formam na ravni nadstavbe se išče korelat v praksi neke snovne produkcije in reprodukcije človeškega življenja. Zdaj, ta zastavitev najde svojo oporo v nekaterih pasusih nemške ideologije, kjer se v bistvu materializem idealistični filozofiji kot ideologiji, ki pač bojda operira z golimi pomovnimi abstrakcijami, ponekod zoprstavlja v bistvu kot znanost
dejanske čutne družbene prakse. Zdaj, ni povsod tako, no, moramo se seveda zavedati, da je nemška ideologija nek večplasten tekst z nekimi zelo ambivalentnimi izhodišči, ki so se mogoče večkrat tudi v protislovju, ampak v bistvu se v mestu, ki je osredotočil sam na nek ta aspekt, ki je bil v bistvu nažalost odločujoč, v smislu, da je bil najbolj vpliven, da je najbolj vplival na neke kasnejše interpretacije materializma. Zdaj, tam je pač preprosto filozofija, idealistična filozofija, Marks v bistvu tam cilja na mlado Hegelovce, dojeta kot neka masturbacija, ne, ki na ravni spekulacije proizvaja pač le abstraktne pojme, ki ne morejo zajeti nekega dejanskega družbenega spolnega akta, ne, na ravni konkretne osebine čutnega sveta. Zdaj, Marks in Engels v bistvu v nemški ideologiji pogosto zvenita tako kot Mefisto iz Goethejevega Fausta, ne, ki pravi, teorija je siva, zeleno in cvetoče, pa je drevo življenja. Ne. Večkrat namreč omenta, da ima gre za pač iskanje tiste dejanske vsebine, ki se skriva za in je zastrta s abstraktnimi pojmi, ki jih pač proizvajajo idealistični filozofi. Zdaj, za temi sivimi teoretskimi frazami iščeta tisto zeleno drevo življenja in tega najdete na ravni konkretne prakse, kot pravita ljudi iz mesa in krvi, ne, na ravni, citiram, materialnega, empirično ugotovljivega in na materialne predpostavke vezanega življenjskega procesa. Zdaj, abstraktni teoriji tukaj je v bistvu postavljena konkretna empirija. Ampak kakršnikoli poskusi v bistvu utemeljitve materialistične znanosti na to vrstnem spontanem empirizmu, kateremu pač pogosto, ne sicer vedno, zapadeta Marx in Engels v nemški ideologiji, v bistvu hitro zaidejo v težave. Zdaj, tukaj tudi jaz se skliceval na Hegla. Ne? Hegel v enciklopediji filozofskih znanosti, tam se obregne prav v bistvu problem znanstvenega empirizma, ki bi se rad osvobodil vsakršne abstraktne, metafizične pojmovnosti. In tam pravi, da je temeljna iluzija znanstvenega empirizma v tem, da v bistvu vedno že uporablja metafizične kategorije. Pač operira s pojmi, kot so sila, materija, eno, mnogo in tudi v bistvu v predavanjih o zgodovini filozofije Hegel tam upozori, da se kakršnokoli sklicevanje na čisto empirično izkustvo, ki ne bi bilo pač osvobojeno abstraktnih pojmov, vedno izkaže za nemogoče. Ne? Že v vsakdanjem jeziku, recimo pač Hegel navede par primerov, ko rečemo pač sonce je na nebu ali grozdje je zrelo, operiramo v bistvu z najbolj abstraktno metafizično kategorijo biti. In zdaj enako je v bistvu z jezikom empirične znanosti, ki če tudi pač meni, da se mogoče sklicuje le na konkretno empirijo, uporablja pač na konkretno empirijo nezvedljive kategorije, kot so pač vzrok, posledica, sila in njena manifestacija in tako dalje. In v bistvu Hegel s tem pokaže, da čisti empirizem ni mogoč. Ne? Mislim, mogoče bi se lahko sklicali tudi na Heglovo obravnavanje čutne zagotovosti v fenomenologiji duha, ne? Kjer se pač čutna zavest ravno sooča s tem problemom, ko hoče zajeti neko čutno oprijemljivo, recimo drevo, v tistem primeru tam, ne, hoče reči, da ne, točno tole konkretno drevo, ampak v bistvu sam ta označevalec, točno tole konkretno drevo je v bistvu lahko katerokoli drevo, ne, se pravi, pač mislimo nekaj konkretnega, ampak tisto, kar izrečemo, je v bistvu obče, ne, potem v bistvu Hegel reče, ja, ok, mislim, nekdo bo rekel, ja, to se samo pač tako reče, ampak jaz v resnici mislim točno tole konkretno drevo, ja, ampak če on misli točno tole konkretno drevo, potem je to samo pač misel, je zgolj na ravni mnenja, ki pa ni izrečeno, ne, v bistvu ni na neki ravni resnice, ne. Zdaj se pravi, pač tudi znanstveni empirizem, če to hoče ali pa ne, za seboj v bistvu potegne metafizične kategorije in kar je v bistvu še hujš, kategorije, ki jih ne reflektira, ampak jih kljub temu ne kritično uporablja. Ne? In zato se zdi v bistvu, da se empirizem na svojem lastnem terenu izkaže za nezadostnega oziroma se sprevrža svoje nasprotje v tisto, čemu skuša ubeža, to je v neko dogmatično metafiziko. In tudi pozni Marx se je, mislim, da dobro zavedal zagate oziroma neke imanentne protislovnosti pozicije, ki bi rada v bistvu abstraktnim pojmom zaprstavila konkretno empirično vsebino. V uvodu Grundrisse Marx pokaže, da se v bistvu neka navidez polna predstava nečesa, kar se na ravni empirije kaže kot v bistvu tisto najbolj konkretno, slejko prej razblini v neko povsem abstraktno določitev ali pa bolje rečeno neko abstraktno nedoločenost. Ne? In ko Marx razpravlja o metodi politične ekonomije, to uvodu Grundrisse, zatrdi naslednje. Ne? Zdi se, da je pravilno začeti z realnim in konkretnim, z dejansko predpostavko, torej naprimer v ekonomiji s prebivalstvom, ki je temelj in subjekt celotnega družbenega produkcijskega akta, vendar pa se pri podrobnejši obravnavi pokaže to kot napačno.
Prebivalstvo je abstrakcija, če na primer izpustim razrede, iz katerih se stoji. Ti razredi pa so spet prazna beseda, če ne poznamo elementov, na katerih temelijo. Ne, v bistvu tudi pri Marksu se ta poskus zajetja konkretne empirične vsebine sprevrže v svoje nasprotje. Ne, to producirajoče prebivalstvo kot neposredno dani factum brutum je ravno, kolikor je v bistvu povsem nerazčlenjen oziroma nedoločen pojem, neka prazna beseda, gola abstrakcija. Ne. Konkreten pojem pa je, kot bomo videli kasneje, v bistvu lahko le rezultat, ne pa izhodišče analize. In zdaj, materializem, ne, kot sem skušal pokazati, kolikor ga razumemo kot nek poskus penetracije k konkretni vsebini, ki naj bi se skrivala za temi abstraktnimi formami idealnosti, se tako izkaže za nezadostnega. Ne. Tukaj se strinjam s tem, kar si v bistvu že ti prej povedal. Ampak pri Marksu v bistvu najdemo še nek drug, nekoliko obetavnejši ali pa mogoče malo bolj ploden pristop k vprašanju materializma in za izhodišče tega lahko vzamemo četrto tezo o Feuerbachu, v kateri se Marks obregne ob nezadostnost materializma, ki se navdušuje pri tem Feuerbachovem antropološkem obratu idealizma. Marks tam pravi, Feuerbach izhaja iz faktor religiozne samootvitve, podvojitve sveta na religiozen, umišljen in na dejanski svet. Njegovo delo je v tem, da razreši religiozni svet v njegovo posvetno osnovo. Spregleduje, da je potem, ko je ta posel opravljen, treba šele narediti tisto glavno. Dejstvo namreč, da se posvetna osnova odpne od same sebe in se kot samostojno kraljestvo fiksira v oblakih, je ravno mogoče razložiti le iz samoraztrganosti in oporekanja sebi sami te posvetne osnove. Zdaj to samo je treba najprej razumeti v njenem protislovju in nato z odstranitvijo protisloja praktično revolucionirati in tako dalje, pač ne bom zdaj tega celega navajal. Zbrav, vidimo, da tudi tukaj Marks to zvajanje nekih fluidnih, iluzoričnih form idealnosti na neko njihovo posledno resnico materialnega temelja eksplicitno razglasi za nezadostno. Ne, tisto ključno, kar je treba storiti, ni redukcija ideoloških ali pa v tem primeru Feuerbacha religioznih form na njihovo posvetno vsebino, ampak iz temeljne protislovnosti družbe, torej iz tega oporekanja sebi sami posvetne osnove, izpeljati v bistvu prav te forme idealnosti. In zdaj ta postopek nazadnje implicira, da je to temeljno protislovje možno odpraviti zgolj z revolucionarno prakso. Zdaj, osnovni tak konceptualni dispozitiv tovrstne zastavitve materializma Helmut Reiche, nemški marksistični filozof, povzame kot v bistvu zvezo treh konceptov. Prva je struktura podvojitve, druga je izpeljava geneze forme in tretjič sprevrnitev. Zdaj, na nadaljevanju se bom osredotočil samo na ta prve dva koraka, na katera se sklicuje v bistvu tudi pozni Marks v Kapitalu, kjer v neki opombi mimo grede zatrdi naslednje. Dejansko je veliko lažje z analizo najti pozemsko jedro religioznih zamegljevanj, kakor obratno, iz vsakokratnih dejanskih življenjskih razmer razviti njihove v nebo povzdignjene oblike. Druga je edina materialistična in zato znanstvena metoda. Zdaj, to vrsten postopek je v bistvu v neki rudimentarni obliki prisoten že v zgodnih Marksovih delih iz 40-ih let, recimo v kritiki Hegelovega državnega prava, v bolj neki rigorozni ali pa sofisticirani različici pa ga najdemo v Marksovih poznih delih, kot sta Grundrisse in Kapital. Ne? Tako v bistvu zgodni Marks skuša iz neke te podvojitve, iz oporekanja sebi sami meščanske družbe, ki se cepi na civilno družbo in na državo, izpeljati genezo države kot neke specifične v nebo potegnjene forme, politične forme meščanske družbe. In prav tako je v bistvu v Marksovem projektu kritike politične ekonomije, tudi tam se v bistvu temeljna naloga kaže kot izpeljava geneze vrednostne forme. Iz neke strukture dvojnosti, elementarne celice meščanske družbe, ki je tam blago. Zdaj, Marksova kritika meščanskih ekonomistov je tam v bistvu analogna njegovi kritiki Feuerbacha iz te četrte teze, ki smo jo prej navedli. Ne? V bistvu klasična ekonomija izhaja iz podvojitve produkta na uporabno vrednost in oziroma menjalno vrednost, no to pa v bistvu to menjalno vrednost razveže v njeno posvetno osnovo, tako da jo reducira na njeno vsebino, na delo, ampak tudi Marx zopet trdi, ne? Tisto, kar je bistveno, je treba šele postoriti. In znani citat iz Kapitala gre nekako takole, ne? Politična ekonomija je sicer, čeprav ne popolno, analizirala vrednost in vrednostno velikost ter odkrila vsebino,
skrito v teh formah. Nikoli pa se ni vprašala, zakaj ta osebina prevzame to formo. To je, zakaj se delo prikazuje v vrednosti, mera dela s svojim časovnim trajanjem, pa v vrednostni velikosti produkta. Se pravi, tudi tukaj se izkaže, da potem, ko smo za formo pojavnosti, vrednosti, prišli do njene vsebine, do dela kot nekega njenega bistva, v bistvu nismo prišli do ničesar druga kot do abstraktnega pojma, ki pa v bistvu še ni na ravni znanstvenega pojma, oziroma do pojma, ki ga je treba z izpeljavo šele konkretizirati. Ne? In šele pojmovna izpeljava geneze vrednostne forme produkta dela privede delo, v bistvu privede do konkretizacije te strukture podvojitve oziroma samo razcepljenosti delovnega produkta na uporabno vrednost in vrednost. Ne? In šele ta izpeljava, ki jo sicer pač zdaj seveda tukaj ne moramo rekonstruirati, pokaže, zakaj se v bistvu delo kot specifična družbena osebina nujno prikazuje prav v specifični formi, v kateri se prikazuje. Ne? Le pojmovna izpeljava geneze forme, v bistvu ne samo denarne forme, ampak tudi recimo dalje kapitalske in vseh drugih form, pri Marksu pojmovno konkretizira strukturo dvojnosti kapitalistične družbe. Ne? Se pravi, dvojnosti, ki se najprej v bistvu kaže kot razcepljenost blaga na uporabno vrednost in vrednost, potem pač kot neka ta povnanjena dvojnost, imamo na eni strani blago pa denar, poleg tega v dvojnosti abstraktnega in konkretnega dela, v dvojnosti samega procesa produkcije, ki se po eni strani kaže kot delovni proces in po drugi strani kot proces samovrednotevanja vrednosti. Zdaj, tukaj gre v bistvu za postopek, ki iz neke te samorazcepljenosti posvetne osnove dela razvije nujno pojavno formo dela, ki se v bistvu potem nekako predmeti v neki v nebo potegneni, osamosvojeni pojavni formi družbenega bogatstva, najprej v formi denarja in nato v formi kapitala. In zdaj vidimo, da se v bistvu ta drugi materialistični postopek močno razlikuje oziroma je diametralno nasproten tistemu, ki smo ga obravnavali na začetku. Ne? Če je šlo v prvem primeru za iskanje vsebine za pojavnimi formami, gre tu za izpeljavo specifične forme kot edine možne eksplikacije te vsebine. Ne? In če je bila v bistvu v prvem primeru čutna vsebina, ki se skriva za abstraktnimi pojmi, dojeta kot tisto najbolj konkretno, se tukaj v bistvu ta osebina izkaže za nekaj abstraktnega. Ne? Medtem ko šele pač pojmovna eksplikacija forme poskrbi za konkretizacijo oziroma za rigorozno določitev te osebine. In s tem v bistvu pri Marksu tudi pride do rekonceptualizacije tega para abstraktno in konkretno. Ne? Če je pri zgodnem Marksu, zlasti v tekstih, kot so recimo nemška ideologija ali pa tudi beda filozofije, tam je v bistvu ta pojmovni dvojec uporabljen podobno kot pri Feuerbachu, kjer je v bistvu abstraktna teorija zoperstavljena konkretni dejanskosti. Zdaj, pri poznem Marksu, zlasti v njegovih tekstih kritike politične ekonomije, pa v bistvu par abstraktno, konkretno figurira kot nekaj, kar razmeji v bistvu abstraktne, nedoločene pojme, ki so izhodišče analize od konkretnih določenih pojmov, ki so rezultat analize. Zdaj, poleg tega tudi vidimo, kot sem že podaril in kot je že rekel Miha, pri Marksu v središče stopi sam pojem forme, ki ni v bistvu več razumljen kot gola formalnost, ki prikriva vsebino, ampak edina možna eksplikacija vsebine. In zdaj prav ta teoretska eksplikacija forme pa nazadnje v bistvu proizvede nek precej nenavaden obrat. Ne? Pokaže se, da bi bilo materialistično znanost, kakor jo začrta, sicer precej rudimentarno Marks, napačno razumeti kot neko znanost, ki bi dala primat konkretni snovni produkciji in reprodukciji družbenega življenja ali pa bogatstva, ali pa kot metodo, ki bi nekemu empirično ugotovljivemu procesu produkcije in reprodukcije dajala pač v bistvu to neko funkcijo določanja sfere celotnega družbenega življenja. Ne? In v bistvu ne moramo preprosto reči, da je materialistična metoda to, ok, preprosto se zazrimo v produkcijo in reprodukcijo ljudi in bomo videli resnico. Ne, nasprotno, ne. Če se ozremo na osnovni proces produkcije, na pač ljudi iz mesa in krvi, ki pač proizvajajo neke oprejemljive stvari, ravno zgrešimo tisto, kar je bistveno. Ne? Na ravni empirije se v bistvu delo ravno kaže zgolj kot neko specifično koristno delo, proces produkcije se pa kaže zgolj kot nek tehnični proces proizvodne uporabnih vrednosti. A ne? Ni pa seveda vidna specifična družbena forma te produkcije in reprodukcije. In v bistvu bi lahko rekel, ne, da je eden od temeljnih naukov Marksovega projekta kritike politične ekonomije prav ta, da v bistvu osnovni proces produkcije bogatstva ravno ni tisto določujoče. Ne? V bistvu Marks namreč pokaže, da je recimo proizvodna uporabne vrednosti popolnoma podrejena
proizvodni vrednosti in da recimo konkretno kvalitativno specifično delo v kapitalizmu ne šteje nič, če ni reducirana na neko družbeno substanco abstraktnega dela. Ne? Hkrati pač pokaže, da delovni proces kot proces snovne produkcije stvari je popolnoma podrejen logiki samovrednotenja vrednosti, ki tukaj zadobi v bistvu neko funkcijo subjekta. Ne? Se pravi pač ravno ta izpeljava geneze denarne in kapitalske forme na koncu pokaže, da je ta osamosvojena v nebo upotegnjena realnost vrednosti kot neke specifične fizično neoprijemljive forme družbenega bogatstva, na kateri v bistvu ni nič materialnega, tista, ki v bistvu diktira tempo kapitalistične družbe. Tukaj se odpira pač potem še več vprašanj, predvsem glede, kakšna je sploh narava te Marksove izpeljave, kaj je pač točno tistega, mislim, kaj je točno materialističnega na te izpeljave, ampak to v bistvu mislim, da bo se Martin posvetil tem temom, tako da jaz tukaj zaključujem. Jaz zelo besedo, torej ne, ne bom, v resnici, kar bom jaz naredil, ja, umeščal sem na zelo podobno mesto kot Sašo, kar se tiče fokusa izbira avtorjev, skratka, nekam med Marksa in Hegla, zaltenek bolj proti Heglu. Ko sem mislil, da sem mislil, mislim, ki je dosti zanimiv, ne, da pač, v materializmu v bistvu obstaja nek precejšen konsenz, da je dober biti materialist, tako nekje od Marksa dalje, oziroma, ja, ok, Feuerbach, mogoče pred njim, mogoče naprej, tako praktično vsak veliki mislec v filozofski, družbeno-teoretski, bi ga lahko nekje tako ohlapno umestil pod oznakom materializma. Ne? Če se še ne na način, da se skrajam, skisoval na to pojem, pa vsaj je bil kdaj tako označen. No, pač Marksa, potem resimo Nietzsche, Freud, ko smo videli vsaj, če ga gotovo, če ga snemo z Lacanom, potem celotna French theory, pač Althusser, Kodelos. Če se ovšem ga bi Einsteina, ta Hayek, ki bi lahko spravil noter, če bi malo raztegnil pojem. Ok, zanimivo, ja, odkud da je zdaj ta konsens in mogoče ima to nekaj pravo s tem, da pred tem pohodom materializma sledita, mislim, stojita prav veliki nematerialist Hegel, zato pa če mu se bom bil v tej vrzeli Marks Hegel. Glede na to, da je materializem velja za slogan Marksove kritike Hegla, bom preučil v bistvu nekako po Sašo ene par možnosti, kako se da razumeti ta materializem, izkazali se bo za nezadostne, ampak mislim, da v tej miselni baji lahko vidimo nekaj, pač ne, mislim, neko stanje debate, ne, oziroma zakaj bi lahko vrlega šlo pri materializmu. Ja, s tega moram še upomeniti, da mislim, v ideji tega dogodka, sem prezumel, da mislim, da je še dodatna pozornost za eno pedagoško prijaznost, tako da vsaj meni se zdi, da to, kar sem pripravil, je tako zelo osnovna skica, kakšna interakcija med mislijo Hegla in Marksa. In to, kar bom povedal, bi lahko morda že ste, ki je slišali, oziroma ene par zadev ste slišali že danes tukaj, ker konc koncev vendar ni tako široko polje, da se stvari se malo ponavljajo, tako da mogoče vam bo po današnjem delu relativno jasno to polje. Ok, skratka, kaj je materializem pri Marksu? Ok, enako kot Saša, sem najprej pomislil na nemško ideologijo, to je verjetno najbolj tak očitno materialistično programski tekst Marksa, Marksa in Engelsa skupaj. Tam se, ja, verjetno najbolj izrazito se opirata na to pozicijo nekega trdnega dejanskega življenja proti neki nezanesljivi, mistificirajoči svoji ideji, češ, nemški filozofi so človeka nekdaj reševali v mislih s kritiko religioznih predstav. Zdaj, z Marksom in Engelsom gre za to, da človeško življenje določa zavest in neobratno. Proti te osredotočenosti filozofije na miselno, na zavestno, sta Marks in Engels nastopila z neko udarno dikcijo, z enim tekstom, ki je v resnici to zelo upadljivo posejano z označevalci, kot so resnično, dejansko, materialno, empirično določeno. Skratka,
pod Marksom malo zagrabiti to trdno realnost, ne, pri tem pa nas ovira tam čista sfera misli in predstav. Ok, ne, okay. To je dosti, da si Sašo predstavil in tle, ok, ene par odpom prinesi te napade Marksa, tle da se najte ene par odoleševalnih okoliščin. Najprej od spoh tekst ni bilo objavljen, potem je izrazito polemičen, kar pomeni, mislim, bil je namenjen za rabo v tistem konkretnem trenutku, ki je bilo treba upraviti, da je bilo bojni tekst, kar pomeni, da v resnici to ima učinke na smislu, mislim, malo manj obstojen postane, oziroma nemoj kaj ima tako, ne, pač ni to nekaj, kar se umešča, ne, da teoretski diskurs, ki naj bi veljal večno. Ja, pa še to, ne, mislim, da okay, zdaj govorimo o odnosu Mark Segal, tukaj neposredna tarča nemške ideologije, ni Hegel, ampak mlado Hegelce. Tako da ja, tudi, ja, hočem sam počrtati, ne, mislim, da bom kazal nekaj, zakaj pa, mislim, če bi, morda bi se kdo lahko mislil, da bi lahko nemško ideologijo razumel tako, ampak ne, bom pokazal, zakaj ne. Mislim, gotovo se tega ne da razumeti kot neko koherentno, materialistično filozofsko pozicijo, ki bi na neki, na neki ustrezni ravni upravljen, recimo, s heglovskim idealizmom. Zakaj ne? Rekli smo, opira se na to pozicijo biti misel, recimo, z razliko od Sašota, ki se je dosti sredočil na to epistemološko kritiko nemške ideologije, bi nasprav na ontološki ravni, ne? Mislim, da, kakor stoji tist tekst, je, ja, v resnici rabi neko relativno avtonomno, bi se v resnici implicira, po mojem, nek substančni dualizem, ne? Tako imaš misel, ki je nek nejasno, nezanesljivo vez z materialnim življenjem. Ok, to je definitivno nekaj, kar ni na ravni Hegla. Zdaj, morda prek tega, eden od antagonističnih pojmov Hegelove filozofije, to je pojem, s katerimi Hegel označuje neko mišljenje, ki je v neko smisli je predstavno mišljenje. S predstavnim mišljenjem, to s tem nekaj pomenuje mišljenje, ki se namesto na strogost nekaj pomembnega razvijanja zanaša na eno domnevno polnost, na enostavnost pomena, tako dobiš, mislim, kaj ga nosijo samo predstave. Ne? Skratka, ne, pač nek pojem se nekaj predstavljaš in potem veš, kaj to pomeni. Mislim, Angleži, ki ima sicer težave z prevajanjem, Hegel ima zato nekaj plazno posrečen prevod picture thinking. Ne? To je pač misel, ki deluje na podobah, ki operira s fiksnimi slikovnimi podobami, ki se jim zanaša na to, da ve, da nekaj pomeni, ker se to pa zna predstavljati. In ja, hočem reči, da ta model materializma iz nemške ideologije se opira na, se, mislim, da predvsej opira na to, na to predstavno mišljenje. Ne? Mislim, ta proliferacija teh materialističnih označevalcev, ki jih Marko strajno ponavlja, ne očekuje, kako da bi Marx hotel ne, skozi tekst, ne, potisnem to realnost pred oči, ampak realnost nekaj postane očitno, da v bistvu ne ve, mislim, da nima novega pojma, ki materi, kaj ne bi ta materialnost pomenila. Ja, kot je že Saša omenil vsega, kar se tukaj prije na misl, ta je nekaj, da je skoraj klasičen hegelovski miselni manever, najbolj znam kot poglavljen čudne zagotovosti, da se pač, ne, ok, ne, mislim, čim prav poskušaš pre, najbolj neposredno zajeti to največje bogatstvo vsebine, pač si to stane v rokah samo največje abstrakcije. Oziroma drugače rečeno, ne, če si Marx in Engels, v nemški ideologiji vdata nalogo za opasti realnost, kot je zunaj zavesti, brez zavesti, mimo zavesti, potem to implicira, da se misel mora dogajati v neki drugi sferi, torej ne peljuje, ne, kot sem rekel, na neke vrste dualizem substanc. Obstata dve mesti dogajanja, dejansko življenje in misel, pričemer ne, odnos med njima ni čist jasno. Ne. To je v bistvu Descartova schema, ne, ki je nekako stoji v začetku celotne novoveške filozofije. Mislim, kako hočem reči, da če obstaja nekaj ta zakot je osnov nauk Hegla ali pa kar, mislim, kar cele nemške klasične filozofije mogoče, potem je to, da se mišljenja subjekta in vse, kar je povezano z njim, mislim, mišljenje v mišljenju, da se tega ne da misliti kot substanco. Ne. Kot neko reč, ki bi bila sicer nematerialna, ampak še vedno nekaj reč. Ne. To, kot je pač naredil Descartes, ker je zdaj, ok, obstaja duševne substance, pa ena materialna substanca. Ne. Najbolj klasičen kartezijanski dualizem. Ja, mislim, nasprotno, ne, pa se navezujem na temo, ki je, kot se je dobro delo že Mika, subjektivnost in vsega,
kar je povezano z njim, to je treba po nemški klasični filozofiji, po Hegelu, treba misliti ravno kot nesubstanco. Substančni model mišljenja, ki je obvladoval novoveško filozofijo, se vedno znova zadnjo do Degarta in Hegelova rešitev je bila, da ne moramo misliti celote obstoječega po modelu substance, temveč, kot Pogansko zapiše v predgovoru v medij duha, ne neko substance, temveč kot subjekt. Kar lahko interpretiramo, ne obstaja neka ultimativna realnost sestavljena iz teh pozitivnih celih reči, ampak celovito mišljenje resničnega mora vključiti ravno tudi mišljenje mišljenja samo in to mišljenje, subjekt ne more biti mišljen drugače kot negativnost, kot nek prelom, kot neka brzel v polnosti celovitosti substance. Pa sem rekel, zdaj to sem, mislim, lahko bi tukaj ogovarjal, da nemška ideologija sploh noče biti na tej filozofski ravni, ampak je pač nekaj epistemološki program. Ampak kot je to že Saša povedal, tudi tukaj ne zdrži, skratka, Marx potem kasneje izvede en hegelovski obrat in ugotovi, da tisto, kar je, mislim, da ne moreš do konkretnosti dostopati čutno neposredno, na začetku je prava potreba, da abstraktno kot konkretno, torej ne bom ponavljal. Spet lahko najdemo še eno, malo bolj, lahko pri Marxu, mislim, obstava pri Marxu predvsem mest, kjer se za razliko od nemške ideologije dejansko sooča neposredno s Hegelom, načrtno, ne. Kar pomeni, da poskuša pogledati neko malo bolj imanentno kritiko, ki je bolj naravni Hegelove pojmovnosti. Kritiko, ki je bolj usmerjena v specifično formo Hegelovskega diskurza oziroma Hegelove sintakse. Ki je šla Marxu predvsem na živce. Verjetno Marx je kot jednom obravcu Hegla. Na več mesti, mislim, Marx je bil pogosto očitam mistifikacijo s tem, ko zamenja funkcije subjekta in predikata. En citat iz kritike Hegelove pravne filozofije. Pomembno je, da Hegel vedno naredi idejo za subjekt, ter pravilni in dejanski subjekt, kot je politična naravnanost, za predikat. Ves razvoj pa poteka na strani predikata. Marx ne komentira nek odlomek v Hegelovi pravni filozofiji, kjer v grobem Hegel govori o tem, kako se ideja države razcepi na neko subjektivno plat, politično naravnost državljanov in objektivno red institucij. To zdaj ni mnogo važno, ne? Ampak tukaj in še marsikje druge Marx se močno moti, da Hegel postavlja te abstraktne entitete, kot je ideja, na mesto stavčnega osebka in da nimamo nekaj konkretne reči, ko so posamezniki kot na mesto predikata, kot so nekako izvedeni, podrejeni, nekaj abstraktni ideji. Zdaj, ampak Hegel ima za to razlog. Spremno, če je rekel, že slišano mesto. Hegel, če smo v čisti filozofiji, si ne moramo prevoščati nič tazaj, kot je neko prevzemanje obstoja nekih danih pozitivnih entitet, o katerih bi lahko govorili, ki bi jih postavili za te trdne subjekte. Pri čemer moramo omeniti, ko rečem, pri Hegelu čista filozofija, mislim, to ne pomeni, da nekaj odmaknjene filozofije, ki se ukvarja z večnimi resnicami, ampak je njeno področje predstojnosti seže tudi, oziroma je sploh predvsem zapopadene zgodovinske dejanskosti tu in zdaj. Skratka, vedno, ko po Hegelu skušamo zapopasti notranji pojmovni ustroj neke komplekse totalnosti, kot recimo velja tudi za državo, ne moramo nobene faktične osebine pripustiti od zune. Skratka, vse mora biti pojmovno izpeljano, kar, mislim, Hegelova metoda pomeni, da to kompleksno totalnost mora zapopasti imanentno iz njene pojmovne razčlenitve. In če Hegel in v teh Hegelovih formulacijah, označevalec ideja, recimo ideja države, ni nič drugega kot pač tisti označevalec, ki daje enotnost tej totalnosti države. Skratka, ko Hegel formulira stavke, kot je ideja, se je razdelil na to in ono, ne gre za to, da bi tle najprej obstajala neka ideja, ki potem nekaj počela, ampak je to samo to gibanje razčlenitve, tudi vsa osebina, ves pomen, kaj naj bi pač Hegel sploh mislil z idejo. In edino, kar ta pojem ideje, torej spomen, mislim, kar počne je, da priskrbi ta vidik enotnosti. In Hegel to v tej metodi, mislim, v tej potezi svojega diskurza
eksplicitno govori, ja, v tom omenu profesor, prvo govori o spekulativnih stavkah na začetku fenomenologije. Skratka, tam tega pravi, pač, mislim, da govori o tem, da navadni stavek, ne, če imamo pač normalen, ne, ne filozofski diskurs, stavek subjekt je, mislim, SEP, subjekt je predikat, predpostavlja neko ontologijo. Skratka, imaš subjekt je nekaj trdnega, pozitivna identiteta, predikat, obča lastnost, ki se pripenja na njo. Ok, ampak v filozofiji, ne, pa tega, take ontologije ne moramo predpostaviti, tukaj ni, ni nekega danega subjekta, o katerem bi govorili, karkoli že začnemo, ne, kakršnokoli nek veliki filozofski stavek, ne, če ga začnemo z besedo ideja ali absolut, absolut ali duh ali bog, ta kjerkoli pojem že uporabimo, ne bomo začeli nič, nič trdnega. Vsa vsebina bo izhajala iz tega, kar se bo potem povedalo, v, ko bomo to naprej razvili in dodajali predikate. Skratka, vsi te veličastno zveneči pojmi Hegelove filozofije so, je meni, če poznamoš samo zase, so goli, goli označevalci. In tako da, sem Hegel bi se dejansko strinil z Marksom, da se mislim, vse se dejansko zgodi na strani predikata. Ok, ampak je pa to zanimivo zaradi, mislim, je pa zavedanje neadekvatnosti te Marksove kritike, ne, pač noče razumeti te for Hegelove sintakse. Je zanimivo zato, ker spet lahko ugotovimo, ne samo, da lahko mi pač iz neke zunanje pozicije rečemo, da Marks ni razumel Hegla, pa da ni dovolj bral pač v nekih momentih, ampak tudi Marks je na neki točki neki to, mislim, tudi prepoznal Marksov spet prisotno nek zelo pomemben miselni manever, v katerem se zgodi nekaj zelo podobnega kot ta zamenjava subjekta in predikata. To je dovolj eminentno mesto na, sam, na začetku Kapitala, poglavja o blagu. Okay, poglavje blago, ne, tam je, gre za to, da kako najpomembnejši pomembni par tega poglavja je par uporabna vrednost, menjalna vrednost, to je v glavnem prehod med tema dvema ravnema, kar je glavno, glavno zaposluje Marksa, ten motor. Pričemer, recimo temu, ja, dodatno intervenira v stalne teorije, ko so proizvedli politični ekonomisti, ne. So, o tem je Sašo že govoril, ne, če so klasični, če so politični, klasični politični ekonomisti, Smith Ricardo, že prišli do zaključka, da je menjalna vrednost neodvisna od uporabne vrednosti predmeta, ima svoj izbor v delu. Je Marks videl še dodaten problem, ne, da kako točno se zgodi ta magičen prehod med delom in kako se to potem spremeni v menjalno vrednost na trgu in zato pač v prvem poglavju imate neke dosti detaljne, detaljne konceptualne izpeljave v razdelek o vrednostni formi, kjer gremo za tako pojmovno analizo, kaj se dejansko zgodi s tem, ko se zgodi menjava. In v menjavi se v resnici zgodi ravno to, da pač tisto, kar se pred menjavo, ne, zdi pač nek konkreten uporaben predmet, ne, za ne, neko pozitivno vsebino, se v momentu menjave, da je bil lahko izmenjan, se mora pokazati kot, kot goli pač nepomemben materialni nosilec menjalne vrednosti, skratka dela, ki je utelešenega v njem. Skratka, ta, ta raven občosti, ki se ustvarja z menjalno vrednostjo, tudi potem mislim, dominira to konkretno materialnost uporabne vrednosti. In seveda, z kapitalističnim sistemom, ki pomeni pospošitev tržne, mislim, tržne organizacije na celotno družbo, ta pač, ja, menjalna vrednost, mislim, kolikor vstopa v ekonomski sistem, je konkretna predmetnost produktov dela, ali pa tudi konkretno delo je podrejeno temu, koliko gre pri njih samo za utelešanje, za utelešanje abstraktne vrednosti oziroma za primerek abstraktnega dela. Skratka,
ja, se zgodi se ista inverzija, nekako pač ta konkretna raven postane precej nepomembna, oziroma retro nepomembna, glede na abstraktno občo. Tako da, ja, to Marksovo privilegiranje konkretnosti resničnih akterjev proti abstrakcijam, se tudi tu, tudi tu pač, mislim, tudi to mora Marks opustiti. Mislim, v bistvu Marks nekje, ne, še ima že zelo znano izjavo, ki dejansko izvede to spekulativni obrat, ne, tisto govori o zlato in srebro, zato in srebro nista po naravi denar, ampak denar je tisti, ki je po naravi zato in srebro. Skratka, mislim, denar, ne, ki je neka idealna obča entiteta, je tisti, ki ima to lastnost, ne, da se utelesi v zlato in srebro. Zlato in srebro, zato in srebro pa ne morate same po sebi proizvesti denarja, če bi tukaj za to konkretno realnost. Ok, ja. Ja, mislim, dejansko so, mislim, obstavili so teoretiki v marksistični tradiciji, v tej Hegel marksistični tradiciji, mislim, ki so o tem, kako pripozna Marks, ta abstraktna optosfera vrednosti nadvlada, recimo konkretno realnost, videli potem neko paralelo z Hegelovim duhom, mislim, s to Hegelovo metodo, in sicer na način, da so rekli, da ok, mladi Marks je kritiziral Hegelove abstrakcije, potem stari Marks je pa kritiziral kapitalistične abstrakcije. In da sta potem to je Chris Arthur konkretno, predvsej pogosto naredil te hegelmarksisti, ta manever. Kaj se mi zdi predvsej hesel, ne? Ker pač čakaj, če lahko, mislim, ker v eni strani neka epistemološka kritika Hegla, da nekak napačno zastavi svojo teorijo, ampak mislim, pač v kapitalizmu pa je ta abstraktnost realna in nekak težko vzpostaviti dobro usporednico. Ok, kako to, skratka, kar sem hotel povedati, je to, ne, pač pokazal sem prvo, da mislim, da materializem ne more biti substančni materializem, kot bi ga lahko prebrali v nemški ideologiji, in ne more biti ta materializem v smislu pravilno postavljenega stavka, kar bi Marks očital Hegelu, ne, skratka, neke normalne, ne, mislim, neke nominalistične hierarhije konkretnosti in občosti, pri katerem ljudje pač bi bila ta konkretna raven vedno, vedno tista primarna, kot imel bo, mislim, kapitalizem funkcionira na način, da se zgodi nasprotno. Ok, ampak vsem pa bi mogoče lahko formulirali kakšen pomen temu materializmu. Potem se lahko mogoče vsem vrnemo k nemški ideologiji, ki pa sicer ni adekvatna kritika Hegla, mislim, da ponuja eno dosti v redu podobo tega, kar bi pač materializem lahko oziroma kar dejansko pomeni, ne, kar, mislim, kar zdaj bilo zelo šokantno, ne, skratka, tisto, kar Marks vendar je naredil v nemški ideologiji, je, da premakne, mislim, reče, da je treba premakniti fokus iz tega, kar je zavesti prezentno, ne, pač, mislim, vsak dan je zavesti, ne, ki, tisto, kar ljudje v vsak dan življenju ve o sami sebi, k na področje, ki ni reflektirano, torej na področje, na ekonomsko področje, na ekonomsko področje, da pomeni, da je pač, recimo, v tem banalno področje vsakdanjega življenja, ne, kako se stvari dogajajo na moment, ko niso reflektirane. Zdaj, hočem reči, ne, to pomeni, da napačno je potem in do tega, da reduciramo ideje, konkretnost
materialnega življenja. Gre pa za to, da, mislim, kar pa je smiselno pojmovanje materializma, pa je, da jih na nek način dislocira, no, razbije, pokaže nesamostojnost ideje. Ne, to je bila, mislim, in to je recimo razlog za verjetno dobra formulacija razloga za to popularnost materializma, o katerem se govori na začetku, ne, da je gre za kritičnost. Ne, če vzameš ne, neko fiksno idejo, ne, z neko neposrednostjo, polnostjo, ne, dozdevno nosi nek pomen, ne, obvladuje delovanje in pa če pokažeš na recimo, njeno genezo, to pomeni njeno pogojenost. Ampak pomembno pa je, ja, pomembno pa je, ko so že par govorcev danes omenili, da iz tega ne pomeni, da samo zamenjaš ne, eno raven resnice za drugo, da greš v, pač recimo, okay, od idej v materialnost. Mislim, materializem je, da je, ja, pač, bilo znanje, da ni te neke ultimativne ravni, kjer bi našli resnico, skratka, ja, da, ampak, ja, da mislim v vrze, da se strinjam z drugo, ja, to je, hvala. Tako, zdaj imamo še 21 minut za vprašanje, bodi si iz publike, med vami sami, tako da vam izvolite. Jaz mogo kaj vprašati, prav. Ja, ok, zdi se že nekaj časa, ne, da zelo težko karkoli povemo o Marksu brez Hegla in o Heglu brez Marksa, tako da počne ta smo malo bolj preprosto vprašanje. Bi lahko edino razliko med obema, no? Nekako misel kot razliko med nekim neko transhistorično genezo zavesti pri Heglu, najprej fenomenologiji, pa mogoče kasneje v logiki, ki stoji v bok skala, ne? In neko historično analizo karakterja dela pri Marksu, ki je pač vendarle časovna in ne bo več veljala, kot pravimo, to bi zdaj. Pa bi krpno vse šteli, tako če najprej svega na tem. Ja, ne, misliš, da je v kakšnem smislu bi bila, ne bi se strinil, da je pri Heglu transhistorična. Mogoče sem bolj na logiko cilj, da to sta. Mogoče sem bolj na logiko mislil, no, okay. Na nekaj, kar če bi manjka vsaka reprezentacija. Ne. Ja, ampak mislim, na logiki in pa vem, če imaš še genezo zavesti. No, si imel prej, ne? Preden si prišel do logike. Okay, recimo, okay, lahko rečemo, da tudi logika vključuje neko, na nek način vključuje, mislim, lahko to rečem, ne, da na nek način vključuje subjektivnost, nekaj tazga, vsaj pač nek zamik, ki je načeloma pri Heglu potem vključuje subjektivnost. Zdaj, ne vem, okay, mislim, ne vem, če je v Marksu tem resnici, ne, da bi nekaj razločeval, ampak kaj se meni tiče pa, da tukaj mislim, da, ja, mislim, da je tukaj načelno sem kar nagibam Heglu, da je pač, mislim, pri vsakem ne, mišljenju strukture realnosti je ta, ne, ta zavik, ki strukturira logiko, ne, mislim, ja, ne moreš ga pač se ga znebiti, oziroma pač dobiš neko nepopolno sliko realnosti. Ja, mislim, ja, pri Marksu je dejansko pač prisoten recimo v teh zgodnih tekstih, v kritiki Heglove filozofije pravice, v bistvu ta nekak pogovor, da v bistvu, ja, okay, sprejemamo vse Heglove ugotovitve, ampak pač gre se za to, da jih nekako historično fiksiramo. V tem smislu, ko kritizira Hegla, mislim, mu najprej priznava, da je on pravilno ekspliciral to dvojnost meščanske družbe, to razcepljenost v državo in civilno družbo in pač, da ga ne gre grajati zato, ker bi prikazal v bistvu tukaj genezo meščanske države, ampak zato, ker je genezo meščanske države prikazal kot genezo države, ne, se pravi pač kot neko, neko transhistorično idejo, ki se je potem utelesila v Prusiji ali karkoli že. Zdaj, mislim, sigurno, ne vem, težko reči, v bistvu, kaj je, a je ta kritika dejansko zadene ob Hegla, ker konc koncev je tudi pri Heglu v filozofiji pravice sama država izpeljana iz nujnosti nekih protislovij, ki se nakažejo v civilni družbi, ampak vsekakor pa mogoče bi lahko iskali distinkcijo tukaj, ker mislim,
recimo, če se strinjamo, nekako smo se približno, da je v bistvu ta izpeljava, recimo v Kapitalu, pri Marksu, na nek način pač zelo zvezana z Hegelovo logiko. Mislim, postopek je na nek način enak, ampak razlika je ravno to. Mislim, Hegel začne iz nič, Marx mora pa začeti iz historično specifične, iz nekega historično specifičnega elementa. Ne, pač blago, kot se izkaže, v bistvu ni, kaj se jim kar nek produkt, kakorkoli, ampak je neka v bistvu res specifična forma bogatstva, ki je prisotna zgolj ne, v tistih družbah, kjer prevladuje kapitalistični produkcijski način. In zdaj, ne, mogoče tukaj vse jaz nimam odgovor, jaz v bistvu bolj sprašujem tukaj vse. Mislim, aj, mogoče sam pri tem začetnem načinu abstrakcije, ki pri Hegelu v bistvu ne terja, kaj sem, neke predhodne zgodovinske analize, vsaj kolikor ne, recimo, zdaj, gledamo logiko, ali pa pri Marksu, ki v bistvu terja, ne. Mislim, moje meni je zelo preprosto, mislim, da pač Marx ni napisal podobnega dela kot je logika, Kapital ne polemizira z logika. Mislim, da je to najbolj smiselno gledanje stvari. Bom polemiziral do neke mere epistemologijo z, mislim, definitivno pač intervenira v filozofijo pravice, v Hegelovo družbeno teorijo, mislim, da pač definitivno nedvoljno nadgradi. Logiko pa pač, ne, mislim, delo, ki se začne z blagom in delo, ki se začne z bitjo, mislim, če ima takaj skupnika, je to bolj stvarno. Tukaj se, ok, mogoče, mislim, so forme, mislim, ok, mislim, imaš neke logične strukture, ki lahko najmiš verjetno ustreznice, ampak to je zato, ko se temu težko izogneš, če pač uporabiš logične kategorije. Nima ta pa, ne, ne bi rekel, da ima kakorkoli iz tega, da kakor zares sega tam sploh na isto področje. Jaz se strinjam tu z Martinom, ampak bi popozoril, da se mi zdi, da to nasprotje, ki si ga ti izpostavil, je nasprotje, ki ga je zelo težko preseči in obstaja še bolj radikalni verziji verjetno med psihoanalizo pa historičnim materializmom, kar sem jaz prej seveda zamolčal. Ampak med psihoanalizo in historičnim materializmom imate to nasprotje. Ne? Ena stran psihoanalitična se boji prehitre historizacije določenega družbenega pojavna, recimo nuklearne družine, in da se bo s tem pozabilo neko realno jedro, ki vztraja skozi vse zgodovinsko obdobje. Druga stran se pa boji prehitre univerzalizacije brez analize historičnega nastanka tega pojava. Ampak se mi zdi, da ravno zaradi tega, ker ta nasprotja je težko dialektično preseč, je materializem danes nekje druge. In sicer, ko govorimo o logiki, pa govorimo o formalizaciji, je kolega Močnik prej predlagal klitsko znanost. Ne? Zdaj, jaz se strinjam, da je to en koncept, mislim, je to mehanizem formalizacije, za katerega smo lahko zihar pa ga lažje vzeti. Ampak se mi zdi, da je sodobna znanost, z Evklidom recimo, ne, šele odpre polje, fiziko, znotraj katerega ima diskurz konsekvence. In kaj mora moderna znanost danes delati je, da gre od diskurzivnega preučevanja realnega k preučevanju realnega konsekvenc diskurza. In to je moment materialistične znanosti danes, ki vprašanje med univerzalizacijo in historizacijo postavi za irelevantno, ker ne več diskurzivno preučuje realnega, ampak preučuje realno konsekvenc diskurza. In zato jaz bi naj bi Evklida vzel, ker mislim, da je evklidsko polje moderne fizike, nekaj znotraj česar se materialistična znanost danes šele odvije, ker je tu šele odprto polje, kjer lahko preučujemo konsekvence diskurza. Ne, to vprašanje, ki ste ga postavili, je seveda hudobno in zlobno in se ga ne da odgovoriti. Ampak mislim, da je treba radikalno historizirati. Jaz sem historični materialist. Jaz nisem poslušal Marksa, sem poslušal Lacana. Zato imam transfer, vrnil Marksa. Skratka, ne, to, kar ste vi na koncu rekli o Euklidu, vam dam kot primer, zakaj treba historično gledati. Grki niso poznali številke. Grki so številke zaznavali s črkami. In geometrijska formalizacija je črkovna formalizacija in zato formalizira samo proporce. To je grški način mišljenja, ne? Je proporcionalni način mišljenja.
potem so prišli, Rimljani, pa potem še arabci, ne, z dva načina notacije in arabski način pisanja številke bil velik napredek, omogoča računovodstvo, omogoča začetek kapitalizma, računanje, kot ga hočete, praktično računanje. Ampak postane epistemološka ovira, ki nas zapre v empirizem. Ne? Vi lahko merite sukno, pa koliko so drži vina, ne? Ampak vaš čas ste v aristotelovskem svetu. In velika revolucija Galileja je da spet čarka nazaj upele. In čarka začnejo delovati, ki so bile v ne, oziroma Galileja oziroma Descartes, ne, ne, recimo, ne, algebra. Ne. Skratka, čarke, ki so bile ovira pri Grkih, postanejo preboj in možnost moderne znanosti z Galilejem oziroma Descartes oziroma algebraičnim zapisom. Kar pomeni, treba gledati historično in isto, mislim, podobno ali pa analogično je treba gledati na Hegla. Ker se začel odgovarjati, sem jaz rekel, bom nasprotno tezo zagovarjal, zelo. Hegel je kontingenca. Hegel je tukaj zato, ker je ljubljanska filozofija, koliko je kaj vredna, heglovska filozofija. Seliškar, Debenjak, ne? Kome, jebi ga, ne? To so heglovski filozofi. In noben v Ljubljani ni bral Marksa drugače, kot skozi Hegla. Vsaj na začetku, ne. Ne? Možno je pa reči, kot Foucault, saj je Marksom en Ricardovc. Mene je razpisnil, ne, sem napisal čel članci od tega, ne. Ne? Da ga tako kurzivno vgrodava, stenografsko, torej noč, ne. Ne? In se je šel v tem Habermu na zborniku. Skratka, lahko reči, in paste, zato se, ker mi vemo, prima vista, da je Marks ni Ricardovs, ne, je treba biti zelo previden, če hočemo reči, Marks je Heglovs, ne. Kaj ti potem je pa Heglovs tudi Lacan, ne. Zdaj bo išel Kožev, ki je tak zbornik poljuden, se dobro bere, ker Kožev je bil bizarn tip, ne? Ampak je upelež vse, kar zdaj filozofija po njem ponavlja, ne? Ne? Cirkus, spektakl, paradoks, ne? Nadutost, aroganca, vse, ne? No in berte eden redkih tekstov, ki je išel za njegovo življenje, ki je on napisal, prevod Gospodarja Hlapsa iz Fenomenologije duha, kjer on vmes daje svoje opombe, ne? In kaj tam reče, ne? Gre za anarkenum, gre za priznanje, boj na življenje in smrt, to Hegel v redu, ne, kaj pa hočta, ha, ne, kaj je na delu? Na delu je pa želja. Kaj pa je človeška želja? Specifično človeška želja je pa želja drugega, ne, to piše, to Koževno piše, ne, in ne, Lacan je potem sedel v seminarju pa je napisal, ne, želja je želja drugega, to je še pa Freuda brez veliko, malte se res, ne, ne, in, ne, skratka, lahko rečem Lacan je Heglovs, ne, in pa se je obstajal nekdo, Jean-Louis Schaeffer, ne, ki prav, Lacan je velik idealist, ne, ne, in je hotel napisal, pa se ne napisal, ne, ker ima uverjalo še nekaj pravico Delenove, ne, pa se ukvarja z lepimi stvarmi, ki so renesansko slikarstvo, ne, in, skratka, to da rečemo, Marks je Hegel, nismo še nič rekli, ne? Smo pa tvega, da se bomo zaprli možnost, ne? Ker tist, kar je pri Marksu zanimiv, je to, ki je gre naprej od Hegla, ali pa proti Heglu, ki je se loči od njega. Res je pa, da je govoril njegovem žargonu, ne? Ker je to bila njegova formacija. Ampak, a veste, Hegel ni brez Kanta, Kanta ni brez Descartes, Descartes na koncu ni brez Platona, ne? To ne pere nikakor, ne? No, se nisem odgovoril. Končal pa z anekdoto, ne? Jaz sem bil na enem simpoziju v Parizu, kjer se je govoril jasno o terorizmu, ne? In zdaj, vi so sami filozofi, ne? In jaz se razmišljam, kako naj jaz zdaj filozofom razložim, kaj jaz mislim o terorizmu, ne? Pa je mi rekel, jaz skozi Hegla, ne? No, jaz pač v hegelovskem žargonu tam nekaj nakladam, ne?
Ko pa vidim, da pa Ribar, ki tam sedi, napišem tak listek, pa ga tam Rade Ivekovič, ki je zraven, ne? Pa pa Rade Ivekovič prinese tist listek po koncu seanse in tam piše, zakaj so vsi ti Slovenci taki hegeljanci, ne? Ne? To bi iz tega lahko kdo doktoriral, ne? Tako piše, da bi se pa Ribar, ne? Skratka, jaz sem vzel Hegla kot lingvo franco, da bom nekaj filozofom povedal, ne? Oni me pa takoj za hegeljanca razglasijo, no? Tega ne smemo delati Marksu. Še ni nobenega vprašanja, mogoče. Najbolj zaključno spolnega. V tem primeru bi se vam zahvalil za to številčno udeležbo in obsednik, da nadaljujemo z panelom o ekonomskem redukcionizmu. Hvala.